Dimek se mi je pridružil na drugi strani. Zdravo. Zdravo, lepo zdravo. Jernej, po singlih, ki sta jih lansirala v zadnjih letih, sta z Davorjem Klaričem postregla z albumom in šel je v soboto. Ja, končno smo dočakala, mislim, da je kar 6 let trajalo vse skupaj, kar pomeni, da smo se pa k temu delu spravljala zelo pedantno, zelo premišljeno in zato je tudi rezultat tak, kot mora biti, sma srečna in vesela. In kaj sta pripravila na prvem izdelku? Na prvem izdelku je 10 avtorskih pesmi, vse skupaj imajo rdečo nit, da recimo človeka zradostijo, ga raznežijo, ga spomnijo, da je pametno stopiti malo do kleti in se kaj natočiti, pa nasploh recimo mu zbudijo kako misel, da se začne razmišljati, ali so vse stvari res tako morajo biti. To je album za žejne in srečne in nelačne. Ja, res je. Lepše je igrati srečnim, lačnim, tako da dokar lahko zbirava, smo se za to odločila. Tudi na odri sta že s tem materialom? Ja, na odri pravzaprav, odkar album nastaja, tudi igrama nekatere od teh pesmih. Odvisno pa, kako so nastajali sproti, no zdaj imamo pa kompletni koncertni program pod kapo in je končno predstavljen tako, ga tudi slišijo lahko poslušalci na CD-ju. Album je na pot pospremila skladba Blues ob žice. Takole najin aktualni singl, ena pesem, ki je pa majčkeno drugačna, je malo bolj razmišljajoča, pa pri njej je sodelovalo še par glasbenih gostov in je zaradi tega izpadal in tak res lep in poslušljiv komad. Opažaš, da je žice vse več? Ja, na žalost. In prav o tem govori pesem, da po eni strani ljudje mislijo, kako si žico zavarovan pred zunanim svetom, po drugi strani pa pozabiš, kako se počutijo tisti, ki so ostali tam. Zato je tudi vse bolj krvava, imam občutek. Res je, ja. Skladbe so tu, poleti verjetno še več koncertnih odrov. Ja, itak je edina težava najine zasedbe ta, da oba igrava pri midva in dajemo prednost bendu in zaradi tega lahko igrava samo takrat, ko smo z bendom fraj, ampak tu pa tam se pa najde kak prostor min in potem z veseljem skočimo. Vidva sta bolj minimalistična za manjše prostore. Seveda, duet je tam za 50, 60, 70 ljudi, kaj takega, da se skoraj vsi poznamo. Bova pa sedaj aktualno spustila tudi v naš radijski eter, zato Dimek, zapoj nam Blues ob žici. Ja, z velikim veseljem prisluhnem tudi jaz nadaljavo. Čez polje liske skrivale ga v svoje goste veje. Misel na njo je koraku dala volje, da se je pognal skozi podrast še hitreje. Odkradla se v noč je zami. Če nocojo dobi, če je me izpusti, strejo njeno premlado srce. Žice. Nagnil se je k njej, neobčutljiv za obode. Porezan vrat in kr-
krvaviče lice. Dvignil bi ja k sebi, ko bi mogel, jo položil na mehko rosno travo. A lahko je le lovil nemirne zloge in v temo jo moledoval brez glavo. Daj ostaniva še vsaj minuto ali dve, rad bi božal tvoje lase. Vsaj minuto ali dve, saj nihče ne izve, da to noč sva užila, beži. Preveč zasanjena, da bi opazila trd korak, vojaško pokrivalo, luč, ki jo nenadoma je zaslepila. Gorko sonce zjutraj odsijalo, kraj, kjer žica svetova je ločila. Moje srce v njej zavedno je obstalo.